Lepo pozdravljeni. V današnji oddaji Slovenci po svetu bomo najprej predvajali reportažo z 26. folklorijade, to je vsakoletnega nastopa plesnih skupin slovenskih društev v Nemčiji. Tokrat je prireditev pripravilo Slovensko kulturno-športno društvo Kajuh iz Ebersbacha. Udeležilo pa se je 6 folklornih skupin in gosti iz Lenarta v Slovenskih Goricah. Folklorijade so se udeležili predstavniki društev in tudi Generalnega konzulata Republike Slovenije v Münchnu. Folklora je nek fenomen Slovencev v tujini. Današnja folklorijada je 26. po vrsti, se pravi, nekje 30 let nazaj so se Slovenci s folkloro povezali in dodatno utrdili svoje vezi v Nemčiji. To je bil čas, ko se je prebujala nacionalna zavest v tujini, ko nismo bili več Jugoslovani, vendar smo bili tudi daleč od domovine Slovenci. Danes je položaj precej drugačen. Še vedno se združujemo okrog folklore, okrog tradicije, pojavljajo pa se tudi nove vsebine. Generacija, ki je tedaj začela s temi kulturnimi aktivnostmi, se poslavlja od aktivnega dela, nekateri se vračajo v Slovenijo, nekateri bodo tretje življenjsko obdobje preživeli v tujini, kjer so tudi njihovi otroci in vnuki. Tako da čas prinaša nove izzive, na katere iščemo nove odgovore. Ni enostavno tako organizirati, sploh en klub je nemogoče brez pomoči Slovenije to organizirati. Zato se še enkrat od srca zahvalim Republiki Sloveniji za pomoč za to prireditev. Hvala. Kaj bi lahko rekli o združevanju slovenskih društev? Vi ste bili dolgo leta tudi povezovalni člen med društvi. Kje ste danes? Dobro, ta društva se povezujejo vse dalje, vse boljši. Drug drugega pomagajo, skupaj so, družijo se. Mislim, to je koji pozitivno, mislim, da smo postali neki drugačni narod, ko smo naučeni. Kaj pa o Kajuhu, kaj bi lahko rekli? Dolgoletni predsednik ste društva Kajuh. Ja, Kajuh. Kajuh nikoli ne ima problemov, niti moralnih, niti političnih, niti finančnih. In mislim, da Kajuh bo še dolgo živel, dolgo. Lahko rečem, da smo z dosedanjim delom zelo zadovoljni. Ustvarili smo eno novo kontinuiteto s mladimi in moram reči, da vse zastavljene cilje dobro izpolnjujemo in v zadnjem času prihaja tudi veliko izobražencev, mladih ljudi iz Slovenije v Nemčijo, ki se nam kar oglašajo, tako da lahko rečem, da se nam za prihodnost ni potrebno bati. Kako naprej, kateri so vaši cilji, čemu se boste posvetili v prihodnje? Folklorijada je le ena prireditev, ki je med Slovenci najbolj poznana v Nemčiji in jaz mislim, da je prav, da jo nadaljujemo. Tako da bi rekel en skupek, bi rekel tistih idej, ko že leta poteka in pa seveda tudi kakšne nove zamisli. Kaj pa članstvo, kako je z njim, koliko imate približno članov? Ja, mi imamo članov približno 300, je pa res, da aktivnih članov je manj, ker danes je pač življenje takšno, da ljudje imajo malo prostega časa, entuzijastov je manj, kot jih je bilo včasih, pa vendar imamo eno tisto, rekel, zdravo jedro, enih 30, 40, 50 ljudi, ki intenzivno delajo v društvu. Začeli ste tudi s tako imenovanimi forumi z mladimi, kaj to pomeni, tu so različne okrogle mize? Res je, mi smo pred leti ustanovili en forum za mlade Slovence, danes se to preliva bolj na socialno mrežje Facebook in na Facebooku je skupina Slovenci po svetu precej aktivna, tudi skupina v Švici, tako da mislim, da ima skupina na Facebooku že preko 400 članov in tedensko prihaja novi. Moram povedati, da veliko mladih izobraženih iz Slovenije se je pripravljalo, kar je po eni strani žalostno, za nas sicer ugodno, kajti gospodarske razmere vemo, kakšne so v Nemčiji, zaenkrat krize še ne čutimo in kot rečeno, prvi korak je, se javijo na Facebooku, vprašajo za kakšno zaposlitev ali za kakšno domovanje in tako in mi jim z veseljem pomagamo. Gospod
Kramberger, vas poznamo še v vlogi predsednika komisije v parlamentu za Slovence po svetu in v zamejstvu, ko ste hodili med naše rojake, pa tudi zdomce. Kako to, da ste tukaj na folklorijadi pri društvu Kajuh, kolikor sem zvedel, ste že dalj časa na nek način povezani? Ja, zagotovo s predsednikom se že dolga leta poznamo. Poleg tega so pa danes povabljene naše pevke, društva upokojencev, ljudske pevke na to 26. folklorijado, kar se štejemo tudi v veliko čast, da bodo lahko tudi to naše, bom rekel, ljudsko izročilo, katero negujejo, da bodo ga tudi tukaj izseljencem lahko predstavile. Moram pa povedati tudi to, da je v tem društvu tudi precej ljudi, kateri so iz naših krajev in tudi tako se poznamo in nekako vzdržujemo te stike. Kot župan naše občine pa bi želel morda tudi privabiti kakšnega investitorja v našo občino. Saj veste, gospodarski časi so taki, da niso zavidljivi in to bi bilo zelo koristno, če bi se kdo odločil in tudi investiral v naši občini. Bili smo zelo veseli, da smo bili povabljeni, seveda s tem tudi, da jim čestitam za nekaj taki uspeh, za nekaj tako prireditev, ker tu v Nemčiji je res nekaj izrednega. Zadnjič smo vas posneli, se pogovarjali z vami v Mariboru, se pravi to sodelovanje še kar traja in traja. Ja, to sodelovanje je letos 10 let, praznovali smo 10-letnico pri nam, zdaj praznujemo tukaj, ampak mislim, da bo to še naprej trajalo, kajti s Francijom se dogovarjamo, da naj ne nehali, naj ostaja. Mi se ukvarjamo s petjem, s folklorno skupino imamo precej močno, z nogometno društvo tudi pa s harmonikaško skupino. Letos smo imeli 16. junija 40. obletnico društva, smo praznovali v Gertrudikirche v centru Esna. Je bilo zelo lepo obiskalo nas je tudi folklorna skupina Triglav iz Stuttgarta in pa iz Reutlingena skupine. So prišli z avtobusa nas obiskati, tako kot mi tudi zmeraj vračamo na vsake priložnosti. Ali imate pogoste stike s Slovenijo z različnimi društvi, organizacijami v domovini? Imamo precej lepe stikov in tudi obiskujejo nas folklorne skupine iz Slovenije. Zdaj v decembru nas bojo spet obiskali iz okolice Vrnike. Pridejo tudi folklorna skupina, muzikantje in pevci. So na turneji po Belgiji, potem pridejo pa k nami, tako jih mi pogostimo in potem imamo skupni družabni večer. Toliko iz Plohingena, kjer je bila 26. folklorijada slovenskih kulturnih društev v Nemčiji. Mi pa se zdaj preselimo na Nizozemsko, kjer živi nekaj 100 Slovencev in njihovih potomcev. Tokrat smo bili na obisku pri Pavlu Iskri, Gorencu, ki dela v Holandiji že več kot 30 let, prebiva pa v Den Haagu. Moja soproga, ki so se potem poročila, so prišli v Srednjo vas in tam so kot turiste in z njo sem se spoznal. In smo prišli potlej, sem jaz prišel potlej v Holandijo. Ampak prvo v vojsko, v Jugoslaviji še, potem pa po službenem vojaškega roka, sem prišel jaz potlej v Holandijo. Sem prišel iz vojske, recimo iz tega roka, sem šel na gradbeno, to je v Bohinju. In tam sem se naučil kot gradbinec. Potem sem prišel tukaj v Holandijo, sem kot gradbinec delal, direktno. In potem šele po 17 letih sem jaz potlej šel kot mizar delati. Mi Slovence smo normalno en delovni narod in takrat v 74 letih, tudi v prejšnjem stoletju, sem jaz prišel tukaj, sem jaz v 9 dneh dobil že službo. Še nisem bil poročan, ampak službo sem že dobil. Ker Slovence so imeli zelo rad.
on so delali. Če bi bil en Srb ali pa en Hrvat, to je bilo tako majhno drugače, ne. Slovence pa direktno, ni bilo problema, ker mi smo se tudi hitro naučili jezika in jezik, če ne znaš jezika, te prodajo na cesti. In to sem se jaz naučil v 3 mesecih. Kaj pa povezovanje med Slovenci? Zdaj, ko smo bili tukaj, smo slišali, da je eno društvo staro celo 100 let v Limburgu. Še več. Kako je bilo s tem? Tukaj ni zdaj veliko Slovencev okrog Rotterdama, Amsterdama. Takrat, ko sem jaz prišel, nas je bilo upisanih na ambasade 200 Slovencev. Ampak Limburg je pa čist neka druga provincija, tukaj iz Holandije. In tam so 1900 leta so prišli prve Slovence, ki so šli delati v jame za premog. Rudnike, ne? Rudnike, ja. In 1017, po prve svetovne vojne, so spet prišla druga generacija. Tretja generacija je prišla 33-34 leta v prejšnjem stoletju. In kar je bilo komunistov, se jih potem pošibali nazaj v Slovenijo. Poslali nazaj. Ne? In to je bilo, drugače pa v Limburgu je bil cerkveni zbor Sveta Barbara in še zmeraj pojejo, pa društvo. Ne? In v društvu so pa slovensko govorili in so plesali tudi slovenske plese. Folklora, ne? Folklora, ja. In če nisi imel krvi, slovenske krvi, sploh nisi prišel noter. Mogel si imeti nekaj od Slovencev, če nisi prišel noter. In takrat sem jaz 74 leta prišel. Moja žena, moja soproga so ustanovili jugoslovansko društvo v Den Haagu. In to so bili Holandci, so ustanovili to. Potem so Jugoslovane to prevzeli, recimo Jugoslavija, ljudje, ki smo tukaj živeli, so to prevzeli, so se odločili, da ne bodo naprej, ampak škoda. Povedali ste že nekaj, kar je pozneje, nekaj let kasneje pripeljalo ta razdvojenost med republikami tudi do vojne v bivši Jugoslaviji in tudi vi ste na nek način bili povezani z letom 1991. Ja. Kako? 1991, se še spomnim, ko so eden me telefonira, sploh ga nisem poznal in je rekel, Pavel, ti komitemo organizirali za osvoboditev Slovenije. Ni problema, pri meni posebno, ker jaz sem tukaj v Den Haagu, to je prestolnica in smo začeli. In 91. leta, to vem, Srbi so rekli, da na tem mobil, sem rekel, no, prav, bomo že videli. Jaz bi hotel biti tam v vojski, takrat se je začelo 91. leta v Sloveniji, ampak nisem smel. Tudi če bi jaz lahko šel čez v Avstrijo, Mengrede, ker jaz sem z Bohinja, to je samo eno goro in si tam. Ampak ni bilo mogoče. Ne, moja soproga je rekla, da greš. In to sem imela prav. In potem sem jaz prevajal od 91. do 95. leta, sem jaz prevajal vse reportaže za televizijo Holandijo. Kar se je v Jugoslaviji dogajalo, kar se je v Sloveniji dogajalo, to je bilo samo tiste 10 dni, to ni bilo tukaj. In potem za Hrvaško, Bosno, Hercegovino, Sarajevo, pa to, kar so, pa Beograd, pa to sem jaz vse prevajal od 5 let. Torej ste delali tudi televizijski posel, kako pa je to izgledalo? Ste bili v studijih tam, ste imeli material, ste dobili od... Ne, material je prišel iz Anglije in tam so imeli vse in potem sem mogel sam določiti to, pa to je iz Jugoslavije, prejšnje Jugoslavije. In to sem jaz to dobil, potem pa z enim reporterjem smo skupaj naredila in potem sem jaz prevedel
to je bilo, kako bi rekel, aktualno takrat. In to je šlo tako, kot pri vsaki televiziji. Ne. Enkrat dobiš to, pa enkrat dobiš to drugo. Kolikor sem slišal, so vam celo službo ponujali, potem pa do tega ni prišlo. Samo podlej so pa glih tako, kot v Sloveniji, recimo. Jaz sem bil honorarno. In slovensko, hrvaško, pa srbsko, kaj se je že kako bi rekel. Ste razumeli in to? Ja, seveda, stara generacija to zna. In to smo eksotična država je bila, recimo srbsko, hrvaško, slovensko, to so eksotični jeziki. In naenkrat so začeli po nemško, da so dobili ljudi, ki so nemško govorili, pa angleško, in potlej pri meni je potlej to šlo tako. In jaz sem, ampak me še zmeram, kadar hočejo, me lahko pokličejo, da lahko prevedem. Videli smo vas tudi v oddaji Ljudje in zemlja, ko ste bili na Kravjem valu. Ja, lepo, da si se to povedal. Na Kravjem valu sem bil po 39 letih, 38 letih spet prvič. Kot otrok sem povedal, takrat tam tudi sem prodajal zvončke. Ker Kravji val je bil, ja, to je bil Kravji val, to je bil za konec sezone, to je bil Kravji val. In ja, drugače pa. Vi ste obnovili tam hišico? Ja, to pravimo pri nas, pravimo to stan. To so bili starejši ljudje, ki so prišli, recimo tam v Srednje vas so imeli svojo kmetijo in potem so šli s kravami gor na planino. In tam so bili 3-4 mesece, to je bilo isto, ne. Kakor da si bil dol, in pa gor. Ker so mogli, recimo, mleko v sirarne, ker na vsak pa ni bila sirarna, in so delali sir. In ko so krave mozle, to so bile cike, so zdaj spet popularne ratale, postale. Zdaj, ne, v tem času? Ja, zdaj, ja. In to je šlo v sirarno in tam se delal sir. Zanimiva je tudi vaša širša družina, stari oče, mati in vsi ostali so bili zelo dejavni na različnih področjih. Ja. Posebno v dramske sekcije, ker v Srednje vas si imel dramsko sekcijo, to je bila že leta in so pozim, ko niso imeli tukaj dela, so igre igral. Ampak vsak je bil v Srednje vas, ali bil pri gasilcih, ali bil pri dramski, ali pa kje drugje, ne? Ampak vse je bilo to v vase. In to je bilo perfektno. Zato sem se pa jaz tudi takrat kot majhen otrok že tudi notri vpisal. To je bilo normalno. Oktobra je bilo v Mariboru 12. srečanje manjšin iz vzhodne in južne Evrope. Na njem so sodelovali predstavniki izseljenih in preganjanih državljanov različnih narodov iz 10 držav. Gre za simpozij nemških manjšin iz jugovzhodne Evrope, se pravi bivših jugovzhodnih držav, oziroma komunističnih držav, in sicer manjšin, ki so včasih živele na področju Avstro-Ogrske. O čem se v glavnem pogovarjate in zakaj pri tem gre? Pogovarjamo se o manjšinah in sicer njihovih pravicah, statusih posamezni državi, njihovem delovanju in seveda o njihovih problemih. Tako predstavnica organizatorja. Zdaj pa prisluhnimo še pričevanju sestre in brata, ki sta iz Maribora odšla na tuje. Ja, jaz sem rojen 1939. V Mariboru? V Mariboru sem rojen, v Ljubljanski ulici 21, to še vem. Potem pa sem šel v šolo, 46 sem v šolo šel, pa sem bil v ljudski šoli, potem pa sem šel, to je bila 5. gimnazija. Potem pa, ko sem bil 14, pa smo šli z mojo sestro, pa mojo teto smo šli z Avstrijo. Pa smo tam ostali. Potem pa sem dobil nemški pasport. Potem pa sem 1959 sem šel v Nemčijo. Ker jaz sem imel nemški pas, pa sem tam bil.
pa sem tam daleč delal, potem pa sem zvečer v šolo šel, potem pa sem študiral. Zdaj pa sem tam na Frankfurtu, zdaj se piše Fachhochschule Frankfurt, sem tam inženir, Tiefbauingenieur se piše to, also nizki inženir. Ste imeli vi kakšne slabe izkušnje, so vam po vojni kaj vzeli tukaj? Ja, seveda. Moje starši so imeli eno hišo v Pajkovi ulici 21, to se pisala Gozdna ulica 21. Pa smo hišo tam imeli, pa smo tam lahko stanovali. Samo hiša je država dalje dala. Ich bin am 9. Mai 1943 in Marburg geboren, bin hier zweisprachig groß geworden. Deutsch war die Muttersprache und Slowenisch in der Schule. Ich war 4 Jahre in Marburg in der Schule und 1954 hat uns unsere Tante, Schwester meiner Mutter, meinen Bruder Hans und mich über die Grenze nach Österreich genommen. Als ich 2,5 Jahre war, sind wir nach Sterntal in das Gefängnis und da hat meine Tante gewusst, wo meine Mutter im Frauenlager ist. Und da hat sie so ein Bockerl über den Zaun geschmissen und da bin ich durch den Zaun durchgelaufen und da waren 2 Partisanen, links und rechts. Meine Mutter in der Mitte hat gesessen auf der Stufe und sie hat die Arme hochgemacht, da bin ich hingelaufen und ich habe ja nicht gewusst, was das heißt und das war für immer ein Abschied. To je bil utrinek simpozija Pravice manjšin v vzhodni in južni Evropi, ki je bil oktobra v Mariboru. Za konec oddaje pa še prispevek o slovenskem akademskem slikarju Miru Zupančiču iz New Yorka, ki je zaradi ljubezni do Slovenije razpet med ZDA in Slovenijo. Že v mladosti je po šolanju v Celju in uspešno opravljeni diplomi v Lincu leta 1963 odšel v Združene države Amerike. Svoje znanje je izpopolnil na Akademiji upodobljajoče umetnosti v New Yorku. Razstavljal je v številnih mestih po ZDA, Mehiki, Kanadi, Argentini, Franciji, Italiji in drugod po svetu ter seveda v Sloveniji. Miro Zupančič je od vsega začetka vedel, da bo postal slikar in restaurator. To je tudi, čeprav z nemalo težavami, udejanil. Že kot 3-4-letni star deček sem začel risati. In to nisem imel nobenega materiala takrat, žebljem po pohištvu in tako naprej. In s tem sem bil tudi primerno nagrajen, ker sem naredil nekaj škode. In od tam naprej karkoli sem našel v hiši, pod strešjem papirje in v peči oglje in sem s tistim risal. No. Več reče sem imel v našem mlinu. Mlin je bil belo pobarvan in tam sem lahko z ogljem poslikal vse stene oziroma porisal. In to je bilo meni veliko veselje in tam se je to začelo. Med vojno smo zelo trpeli, ker oče je bil v partizanih in so ga enkrat po nocu prišli in so ga vzeli in potem je ostala mama sama s 3 malimi otroci, ravno tako teta. Drugi so bili v nemški vojski, otroci od moje tete, sinovi. In smo zelo trpeli, ker en dan so prišli Nemci, drugi dan so prišli partizani in nam so vedno vse pobrali, kar je pač bilo. V mlinu, ki smo imeli, smo morali žaklje skrivati, da lahko tisti, kjer je prinesel mled, da je dobil še nekaj nazaj. To se spominjam, da so bili zelo težki časi. In potem po koncu vojne? Po koncu vojne si je bil pa drugi problem nastal, ker je ni bilo mogoče zaštudirati za na pol kmečjega fanta. Starši nisem imeli denarja in nisem vedel v kakšni obliki. Torej upisal sem se v obrtno šolo in sem spoznal dobrega mojstra, ki je bil slikar, to se pravi samouk, in sem se pri njemu učil. In on je imel posebno obrt imitacije lesa. No, to sem se jaz naučil pri njemu, da sem imel imitacije lesa, sva delala pa slike. Se mi zdaj, Slovenija je bila majhna, Avstrija je tudi majhna in hočem spoznati širši svet. In potem se šli v Združene države Amerike? To mi je poznalo Združene države Amerike. No, to sem pa potem doživel prvo razočaranje, da ni šlo tako vse gladko. V
ves ta študij in vse to, kar sem do zdaj delal, ni v Ameriki pomenilo nič. Tam bo treba zdaj stvar čisti z noga. To je bil za Amerikance lep hobby, posebno v Clevelandu. Pridemo najprej v New York, ampak z New Yorka pa takoj naprej v Cleveland, ker nismo obenga poznali v New Yorku. Tam sem imel sorodnike in torej zdaj hmal sem spoznal, da to bo trd oreh. Na srečo smo dobili pri prijatelju v Hrastelju v Avstriji naslov od Gršeta. Prav, običajte Gršeta, on bo vas lahko tam, to se pravi, je upoznan. Ja, pomaga karkoli. In res, v Slanem ga obiščemo Gršeta in je bil zelo vesel tega obiska. Potem mu tudi povemo, da jaz po noči smo delali oziroma po dnevi v tovarni, po noč pa smo slikali ali pa obratno. In tako da sem jaz imel v tovarni že pred prvih 2 mesecih kar lepo zbirko slik, tudi pri moji teti. No, Grše je rekel, veste kaj, tu bo pa treba eno razstavo narediti, to pa je fajn. Imel je obiska Milan Volovšek, je bil iz Argentine in Volovšek tudi se nahaja med tem časom Milan Volovšek v Clevelandu. In potem ste naredili razstavo? Smo naredili lepo razstavo v Barvnem domu in je bila kar uspešna. No, to se pravi, da je bil lep začetek. Povrh tega smo pa jaz še na drugi razstavo se udeležil v Clevelandu, to se pravi ne v slovenski srečini, ampak v prvem mestu v downtown Clevelandu. In sem nepoznan dobil kar 3. mesto izmed krog 300 umetnikov. In to mi je dal potem malo spodbude za naprej. In potem se je začela ta vaša umetniška pot? Nova umetniška pot. Ampak vendar Cleveland se mi ni zdel primeren za moj stil slikanja. In ste šli v New York? Sem šel v New York. Če ni New York, jaz se vrnem nazaj v Avstrijo, kjer sem komot živel samo s slikarstvom in restauratorstvom. V New Yorku je bila pa druga slika. Tam je bilo pa dosti zanimive stvari, Metropolitan muzej in tako naprej. Da sem mislil, no, poskusimo New York, da vidimo, kako tukaj bo. Razstavo, ki smo jo začeli v Clevelandu, smo jo prepeljali v New York in je bila zelo uspešna in potem smo s to razstavo šli v Washington, ampak smo zbrali več slovenskih umetnikov takrat. In koliko razstav ste imeli, skupinskih pa samostojnih približno, če ni točnega števila? Ne bom vedel. No, več kot 50? Več kot 50. V začetka nisem se jih zapisoval, to je moja škoda, ampak dosti več. Se pravi, v Sloveniji zdaj samem sem imel v 10 letih že skoraj 20 razstav, to samostojnih. Istočasno pa sem tudi razstavljal po New Yorku in po Ameriki. Miro Zupančič živi z ženo Marinko, sinom Andrejem in hčerama Inge ter Metko v New Yorku že več kot 40 let in je izjemno povezan z rodno Grudo, saj vsako poletje in del jeseni preživi v Sloveniji, kjer je nastal tudi ta posnetek. To je bila oddaja Slovenci po svetu. Tudi v prihodnji boste slišali in videli nekaj Slovencev, ki živijo in delajo na Nizozemskem. Lepo pozdravljeni.